Gospodarska zbornica Slovenije je 14. oktobra 2014 na Brdu pri Kranju pripravila že 9. vrh slovenskega gospodarstva, na katerem je sodelovalo več kot 450 vodilnih predstavnikov gospodarstva, stroke in politike. Dogodka se je udeležil tudi predsednik Vlade Republike Slovenije dr. Miro Cerar. Srečanje je potekalo v znamenju interaktivne diskusije, kjer je na 12 tematskih okroglih mizah preko 100 udeležencev aktivno razpravljalo o prednostnih ukrepih, ki jih mora politika izvesti za zagotovitev čimprejšnje ekonomske suverenosti. Zbranih je bilo 36 prednostnih ukrepov, ki bodo osnova za gospodarski memorandum GZS o prioritetah za vlado Republike Slovenije. Gospodarstvo pričakuje, da bo vlada te predloge upoštevala pri oblikovanju svoje ekonomske politike. Ja, predsednik je dal kar dost vlade, dal kar dost zavez. Ne? Seveda, jaz sem prepričan, če bo en del teh izpeljal, bomo lahko vsi zadovoljni. Tako da mi smo predlagali zelo celovito prenovo, ne sprememb in dopolnitev, ampak popolno prenovo prostorske, okoljske in pa gradbene zakonodaje. Da je bila izjemno zanimiva diskusija, ki je razgalila veliko problemov z tega področja in hkrati nakazala, ne, tudi ukrepe, ne, in poti, kako v bistvu priti do nekega poslovno konkurenčnejšega okolja. No, mi smo se opredelili za tri v tem trenutku ideje, za katere menimo, da lahko bistveno spremenijo situacijo na področju javnega naročanja. Državna sekretarka na ministrstvu za okolje in prostor in minister za javno upravo sta se seveda z našimi trditvami strinjala, jih podprla. Vladi smo naložili pač naj poskrbi za stabilno okolje, kar je predsednik vlade tudi že povedal. Naložili smo ji seveda naj razvija branding Slovenije in naložili smo ji tudi naj poskrbi za izobraževanje o podjetnosti na vseh ravneh šole, to se pravi do osnovne šole naprej, do univerze. Na omizju ne investicijskemu krču oziroma da razvoju, po spreševanju investicij smo oblikovali dober nabor nujnih ukrepov za pospeševanje investiranja, za odpravo investicijskega krča, predvsem v smeri nujnega sodelovanja, torej zaveze vlade za povezano delovanje resornih ministrstev in pospeševanje postopka umeščanja infrastrukturnih objektov v prostor. Tukaj smo izpostavili predvsem promocijo Slovenije, turistično takso kot način financiranja te promocije. Za našo mizo smo imeli ministra in državno sekretarko iz ministrstva, ki smo jih za mizo obravnavali. Prave prioritete imajo, prave stvari se mislijo lotiti. Zdaj vprašanje samo, ali bo politika imela dovolj konsenza in da bo ščita hrbet tistim, ki vedo, kaj je treba narediti. Da smo sprejeli en sklep, tak. Najbolj pomemben. In to je, da ne smemo prekiniti procesa priprave vse teh dokumentov, ciljev, ukrepov. Če se zamenja vlada, ne smemo čakati. Če se zamenja minister, ne smemo čakati. In moramo skozi delati, moramo biti ambiciozni in moramo skozi imeti tisti cilj, dobro vseh državljanov Republike Slovenije in celotnih gospodarstva. Predsednik vlade se je v svojem nagovoru na vrhu gospodarstva odzval na predstavljene prioritetne predloge ukrepov. Če torej pogledamo vse te ukrepe, so si v nečem zelo podobni. Pozivajo nas vsak zase in vsi skupaj k zdravi pameti. K zdravi pameti v gospodarstvu, v svetu, financi in nasploh urejeni družbi. Ob zaključku srečanja pa je med drugim dejal. Zagotovo bomo vsi člani vlade, se pravi tako ministri kot jaz, vse te napotke, napotila, ki so bili danes tu podelo v delovnih skupinah predstavljeni, temeljito preučili in okvira svojih pristojnosti tudi upoštevali pri nadaljnjem delu. Predsednik Gospodarske zbornice Slovenije, magister Samo Hribar Milič, pa je ob koncu poudaril. V nadaljevanju bomo skupaj z vlado oblikovali bolj konkretne načrte in predloge, kako dobiti konkurenčnost slovenskega gospodarstva in, kot je bilo danes tudi rečeno, želimo si bolj stabilne pogoje za poslovanje, kar pomeni, da bi v gospodarstvu želeli imeti vlado, ki bo končala svoj polni mandat. Na vrhu slovenskega gospodarstva so ambasadori korporativne integritete, predstavniki 28 gospodarskih družb, slavnostno podpisali slovenske smernice korporativne integritete in se tako zavezali ne le k spoštovanju in krepitvi le te pri svojem poslovanju,
ampak tudi, da bodo širili zavedanje o pomenu poslovanja v skladu z zakonodajo in etičnimi standardi kot enim izmed temeljnih načel družbeno odgovornega delovanja v slovenskem gospodarstvu nasploh. Seveda pa tudi pomemben dogodek podpis kodeksa, ne? Ker pa mislim, da je tudi eno veliko močno sporočilo. Tudi biti ambasador v tem pomenu, ne samo meni, pa tudi moji ekipi pomeni, da bo še večja zaveza, da bomo sodelovali samo v smeri pozitivnih praks, nabiranja referenc in pa kompetenc skupaj z poslovnimi partnerji, o odličnem delovanju v okolju, z pozitivno ustvarjalno energijo in če to dosežeš, potem je tu tudi celovita integriteta. Sedaj, ko smo prejeli in preštudirali te smernice integritete, smo ugotovili pravzaprav, da smo v mestnem času naredili praktično vse, kar sedaj te smernice predlagajo. Zato smo z največjim veseljem pristopili k tem in bomo še naprej krepili integriteto v poslovanju. Vsebina korporativne integritete je opisana tudi v naših vrednotah, viziji in poslanstvu, tako da sem po tistem zaključila, da mi to v bistvu že živimo. In na ta način sem z veseljem pristopila tudi in vse naše podjetje podpisu. Udeleženci vrha, tako predstavniki politike kot gospodarstva, so bili srečanjem zadovoljni. Predvsem so pohvalili interaktivni pristop, saj je dialog med gospodarstvom in vlado ne le dobrodošel, temveč tudi potreben. Imela sem možnost, da sem bila kar na nekaj vrhih v preteklosti, tako da ta se mi zdi korak naprej. Predvsem v smislu, da spodbudi aktivno participacijo, da lahko gospodarstveniki sami sokreirajo svoje pobude, ki jih naslavljajo do drugih partnerjev, predvsem vlade. In pa zelo spodbudno se mi zdi podpis teh ambasadorjev integritete v gospodarstvu. To se mi zdi ključno za povrnitev zaupanja med delavci in menedžmentom, kar pa je ključno za tudi izhod Slovenije iz krize. Meni je všeč pristop, ker je svež in ker vodi k res konkretnim napotkom, konkretnim tistim zahtevam, ki gospodarstvo pričakuje od vlade. Tako da ugotavljam, da je skladnost naših pričakovanj zelo velika. Pripomnil bi pa to, da je del naloge, ki ga lahko upravi za uspešnost gospodarstva na strani države. Drugi del naloge pa mora biti na strani gospodarstva. Tako da poudarjamo, da je to partnerski odnos, v katerem moramo en in drugi iskati kreativne rešitve, čim boljše delo, pa vendar vsak upraviti svoj način dela in se fokusirati vsak v svojo dejavnost. Moram reči, da sem pozitivno presenečen. Način dela mi je bil izredno všeč. Dialog ni potekal v smislu ping-ponga, ampak je bilo eno sodelovanje z okroglo mizo, ker smo vsi dali in smo bili vsi enakovredni partneri. V tako kratkem času smo dobili nabor 36 dobrih pametnih ukrepov. Kaj bi si želel, da ta način dela, da se vsedemo za mizo, ne da si pišemo, da bi to tudi uporabljali ta način dela pri implementaciji odpravljanja od vseh teh problemov ali pa ovir, ki so danes bili jasno nakazani strani gospodarstva. No, mislim, da je vrh zelo uspešen, predvsem potem, da je zelo jasno predstavil vladi prioritete pričakovanja gospodarstva in mislim, da vlada zdaj se mora res potruditi, da bo postavila svoje prioritete in da bo pričakovanja gospodarstva izpolnila. Vesel sem, da je bil današnji vrh slovenskega gospodarstva po eni strani izjemno konkreten. Govorilo se je o konkretnih rešitvah, konkretnih stvareh, ki se lahko naredijo za boljši razvoj Slovenije, ne le gospodarstva, družbe kot celote. Kar pa se tiče seveda nastopa, recimo tudi politike, sem pa vesel, da je bila omenjena zdrava pamet in da bomo skupaj naredili korake naprej. Jaz mislim, da je zelo dobro pripravljene iskrene čestitke Goranu, Novkoviću in predsedniku gospodarske zbornice in vsem ostalim, ki so pri tem sodelovali. Da je bil bolj interaktiven, da je lahko več ljudi sodelovalo pri tistih temah, ki jih najbolj žulijo, če lahko tako rečem, da so si lahko ljudje iz publike izbirali omizja, kjer bi želeli sodelovati in da je to zagotovo pripomoglo tudi k, bom rekla, večji kvaliteti tudi vsebinskih ukrepov, ki smo jih skupaj potem oblikovali in predlagali. Bilo je zelo živahno in tudi tako sestavljeno, zelo odprto. Današnje srečanje je prineslo novost pri organizaciji tovrstnih dogodkov.
Zelo dober pristop interaktivnih omizij je podal priložnost sodelovanja vsem udeležencem. No, rekel bi, da nov pristop pomeni tudi nov kakovostni preskok, rekel, v organizaciji tovrstnih srečanj, ker omogoča neposredni dialog med predstavniki gospodarstva, stroke in vlade oziroma javnega sektorja. Izredno sem zadovoljen, tudi po današnjem srečanju, kot vidite, je veliko optimizma, kar je izredno pomembno, in tudi obljube in zaveze, ki smo si nekako dali, tako gospodarstveniki in pa tudi javna in pa državna uprava s predsednikom vlade na čelu, da bomo igrali skupaj eno enomočno gospodarsko, poslovno in pa družbeno igro, ki mora prinesti v naslednjih mesecih in pa tudi letih prave rezultate. Odlično. Prvič se mi zdi ta metoda dela odlična. Mislim, da nisem bil sam jaz, ampak da vsi kolegi in kolegice, s katerimi smo se pogovarjali, smo bili na tem navdušeni. Mislim, da je današnji vrh gospodarstva, ki ni bil klasičen, konvencionalen, je nekaj popestril. Vse 36 predlogov, kaj je bo danes gospodarska zbornica komunicirala z vlado, pomeni nekaj dobrega. Jaz ocenjujem tole noviteto, interaktivno sodelovanje, za dobro, zato ker sploh ne more biti napake. Toliko omizi, toliko deležniki, odgovornimi ljudmi, ne more sploh pride do slabega predloga. Vsi so lahko samo dobri. Najbolj mi se je pa bil všeč tisti stavek optimizma, rabimo optimizma pa dobre volje.